Jaz sem rekla, kaj pa? Ja, je rekla, zdaj, ko ste bili usposobljeni za pouk fizike in ko ste lahko dobili zraven še 4 ure fizike. In po mojih samo matematiki konec. Več rekla, da pa ti kaj bo fizika. Tam je to bila država, mislim, zelo. Ker s tisto, kar sem pridobila pedagoški, s tisto si v osnovni šoli nisem mogla pomagati, v osnovni šoli se pa nisem znala. In sem se lepo doma učila, pošteno učila, da sem potem lahko učila učence. Vsud, kam sem šla, sem se dobavila kakšne učbenike za osnovno šolo, da sem videla, kako to počnejo drugi. In tako sem počasi, počasi rastla z učenci, šlo drugače. Ampak, se veste, če ima človek voljo vse, to ne bi sami poznati, če se tišči in imate voljo, da to naredite, potem se bo trudi, kaj so vse neštevi in tako naprej, kak se tudi vas naredi.